Dober večer, lep pozdrav. Današnji popkorn, današnji sredi bo prav fajn. Dejan Vunjak z nami in skupina Orlek. Evo, tako, predstavili bomo njihove nove spote, kaj počenjajo, kaj bodo počeli za nov let. Skratka, zanimivo bo, no? Jaz upam, da ostanete. In poleg tega imam še za vas vstopnice za koncert Gorana Bregoviča oziroma Bijelo dugme 40 let ob 25. obletnici VTV vaše televizije in 40. obletnici Bijelega dugmeta, skupine Bijelo dugme, se bo bolj slišal, imamo za vas vstopnice. Lahko pokličete kadarkoli me dodajo, številka je 03, če niste ste omrežne, potem pa 897-0770. Odgovorite na eno preprosto vprašanje in vstopnica bo lahko vaša. Koncert pa je že v petek, tako da ne odlašati, zaston dobite tukaj. Ne? Super. Evo, za začetek pa ravno Bijelo dugme, ki je iz nastopa v Puli. Takrat so odžgali tole, a i ti me izneveri, pa poglejmo, kako tole zgleda in zveni. Ti nisi ti. I nikom na svijetu liju mi kako mi je, jer ti nisi ti više. Drago mi je, a ti ne pitaš.
Ja sam Goran Bregović, dođite na koncert Bijelog dugmeta, mi slavimo 40 godina, bit će veselo, bit će ludo. Ko ne poludi, taj nije normalno. Evo, odkole, Goran Bregović vas pozdravlja. Evo, lahko ga vidite tudi v živo 11. torej v petek, vstopnice vam pa jaz tukaj. Lahko pokličete 897-0770. Enostavno vprašanje sledi, zato ne bo nič hudega. Lahko pokličete, dobite vstopnico, če boste pridni celo dve, še svojega dragega ali pa drago, ali pa ljubico, ali pa ne vem koga, ljubčka, peljete. Ja. Mogoče pa, a ne, kakšno ljubico pa ljubčeka. Dejan Vunjak, lepo zdrav, živjo. Evo, kako lepo zdrav kaj? Tebi, pa lepo zdrav vsem gledalcem in gledalkam. Jaz sem super in ti bom plunil tamle tiste dve karti. Aha. Tako da ne klicat, ker sta moj. Imamo še kart. Ne, hecam se. Lahko ti damo. Se ne morem, ker ne morem, ker nastopam, ampak bi pa z veseljem šel na... Sem slišal, da si rad poslužil, oziroma da še rad, da je prisluhneš na skupini Bjelo dugme. Izredno rad. Jaz moram povedati, da jaz sem se to nalezel od očeta. V bistvu je bil največji, oče je bil v bistvu ikona. Očetu v mladih letih je bil Goran Bregović in me je pol lata so se doskrat takole pogovarjala in sem začel poslušati isto tole in to je, kako bi rekel, pač to je legenda roka, no? To so legende roka, spoh jugo roka in to je men. To je škoda, men. No, da ne prideš, živi posnetki, fino, ja veš, to je tisto še, ki se je uživo odigral, ki je bilo še vse uživo in to je. Pa če še ploščo slišiš, ne, imaš škrta, prasketa in podobno. Ampak dobro, zdaj le bomo se te posvetila, nov spot imaš, novo singlco imaš. Ja. Kaj je najhujš, ne, vsega tega, na postu si. Ja, dej mi to povej, prele si mi na hiter nekaj razložil, da te motijo tele kokice, kad dišijo. Sveže smo dobili, ne, zdaj le. In, če bi vedel, lej, ti ne bi kokic tukaj ponudil, ampak bi enega duneca, pa pražen krompir, pa eno solatko zraven prinesel, veš, pa bi tako. Pa bi bilo še hujiš, ne. Ja, ne, le, moram tam malo skušnjavo spati. Nekaj to ti krepi karakter in značaj. Ja, ne, ja. Ne? In moram povedati, da sem zelo ponosen zdaj na naše, da že tretji dan zdržim takole. V bistvu zdaj že konc tretjega dneva, tako da evo, jutri je četrti dan. Ja, nač malo posta, malo sem rekel, da bom šel na te, da se malo prečistam pred decembrom, ker je bilo enostavno glasbeniki veliko jemo po noč, veliko jemo slabe hrane, po domač povedano, in sem začel čutiti to, da me je začela ta stvar ovirati in sem rekel, zdaj le moram 7 dni grem na post, na tako zadevo, da imam dvakrat na dan pijem samo čisti zelenjavni sok in pa sadni sok. Ostalo pa pač voda in to je to, ne? Da se telo prečisti in da pol začnemo znova, veš, da je res, okay, ja, resertiral se bom, ker če hočem jaz praviti takole, zdaj je december, veseli december in če hočemo decembra zdržati s temi nastopi, s televizijskimi vdajami, radi, pol je treba nekaj na sep narediti. Ne? Ok, lej, tudi meni ne bi škodljeno, ampak jaz ne vem, če kod bi imel to karakter. Kaj, za kosilo imaš pol en sok ali kaj? Ne, zjutri si dam ponavad, kaj sem imel danes, sem si del noter taka rdeča pesa, pa špinačo, pa jabolko, pa hruško in potem se to zmelje in pride ven sok in sem zdaj le čist naspidiran. Poln energije, čeprav mi te kokice zelo dišijo. Ja. Pesa, kaj si rekel, petršila, kaj? Ne, ne, ne špinača. In to potem šluk spije. Šluk spije to in se odlično počuti. Čeprav veš tole, to diši, uf. Bom dal stran. Ne. Ne, sedaj, daj nazaj, da voham, da imam vsaj občutek tega, da... Lahko jih tudi v roki držiš zaradi. Daj, se bo. Še koliko, 4 dni, koliko si rekel? Še 4 dni boš preživel. Le, dan si že večer, ura je že... Ja, danes je že konec, danes sem še malo poklepetam, tako je tako v pojesno in smo zmagali. Odlično. Dejan, se še spomniš name in naslov, ne, pesmik? Jo. Se še spomniš name in naslov? Jaz se spomnim, se ni dolg nazaj, ne, kar si bil tu, tako da si kar pridem. Par mesecev, pred poletjem mislim, da sem bil prvs. Ne? Ja. Torej delovno, ne? Tudi torej naprej. Delovno, isto. Drugač pa ne, se še spomniš name, je ena taka lušna balada. Čist, koliko je pa stara zdaj, 18. oktobra smo jo dali ven, tako da v bistvu je še skoraj čist sveža, ne? Samo je vaša vdaja tako priljubljena, da prideš. Ja, da prideš, čakalna doba je danes, kaj pr doktorju.
Takole se da kuverta, ne? Aha, veš, ja, ja, ja. In lahko ja. Priješ tudi na naslednji teden, veš pa, ne? Aha, imate... Čudežno, čudežno lahko... Čudežno se prostor sprosti, ne? Se sprosti neko mesto, ne? In ne, tule se naravno dobu da se eno kuverto, tako da... drug teden pride Alja. Jel bi, kuverta je bila devela, ne? December, darila. In Miklavo še prinesel nekaj lepega, ne? Miklavo še prinesel, ja. Sicer ja. Malo zamudil. Ne, super, drugače takole, fajn imate tole. Ja, ok, in ja. Ampak spot, lej, evo, vidiš, ga bom predstavil danes tako, kot da je oktober. Kot da je oktober, sej, ne, tudi sej. Zunaj je tako vreme, kot da je bil nekje oktober, ne? Ja, pa sej, jaz sem bistvo. Ampak, super. A smučeš kaj? Iskreno povedano, smučam in bordam in vse živo, ampak... Če čisto iskren povem, lansko leto nisem, ker me je bilo strah. Strah me je bilo tega, da kje padam, da se kje naredim in da na koncu igram jaz kitaro in pojem in ne vem, kako bi potem nastopil. Ne? Tako da letos pa pač enostavno sem rekel, nač bomo šli, ampak pač očitno ne bomo šli, glede na to, da ni nekega snega bujnega. In mogoče bomo pa pol kakšnega marca, aprila smučali. Tam nekje je ne maja, za prvomajske praznike če gremo gre tako smučati. Pozen, če gre tako pozen, gremo smučati maja in to je to. Sej. Okay. Si bolj poletni tip, ne, kako se me zdi. Jaz sem bolj poleten tip, sploh zaradi tega, ker so takrat veselice in nastopi. To je in bolj... poletje in miniki. Ja, veš, kaj prideš ti, meni je vedno bil to gušt, ko po domač povedan, ko začneš špilati čez dan, ko je še sonce in potem greš domov, ko se dela v bistvu jutro. Ne? To je meni tist gušt. Diskoteke in klubi in take zadeve so malo drugačne. No? Imajo sicer svoje čare, ampak je pa tako, začneš po noč, prideš po noč domov in to je to. Okay. Predn zavrtiva se še spomniš na me, ajde, mogoče kakšno besedo, itak bomo potem pokomentirala še malo spotov. Besedica, se. Evo, ja, le nekaj mi je cel cajt se poučil praskam. Ja, to je zaradi tega, ker ne ješ zdaj že tri dni. In, ja. To je stranski učink, ne? V bistvu ti tok uč zapela za te kokice, ne, da ti kar hoče ven skočiti in pojesti to kokico, ne? Glavno, ne, drugače, veš kako je za spotom. Za spotom je tako, da to je en tak lušen spot, ki smo se rekli, da ga bomo delali čist minimalistično. Črno-bela slika, eno mesto, ena lokacija in v bistvu res samo to, da jaz pripovedujem poslušalcem, v bistvu gledalcem in gledalci to sprejemajo. Res taka pripovedniška je, v bistvu res govori o tem, malo bolj taka je čustvena, no? Malo bolj čustvena, malo bolj poglobljena, po domač povedano, ampak še zmeri zelo ljudsko lepo narejena. Torej neke veselice pa fešte ne bo, ali bo to tista umestna, ko začnejo plesati? Lej, to je tista umestna, pa... jaz že vem, kdaj jo bom dal. Jaz sem dal takrat, mislim, jo že dajem, takrat, ja. Ko, veš, ko, jih, ko ljudi zmatraš, ko daš tiste ona sanja pari iz Podmurske do Kopra, pa mandarina, pa tako naprej, pol pride pa čas, ko fantje že najdejo svoje punce, veš, ko že plešejo z njimi, pa vidiš pri fantih, ko so že malo zmatrali, ampak punce bi pa še kar lade plesale. Pa daš pa tole pomerno, da pride fant na svoj račun, da je objame. Sicer včasih je problem, ker mogoče kakšen tam mladi ne znajo namerne pesmi plesati. Ne? Ampak je pa vsem lepo. To so tisti pol momenti, ko jim jaz dam možnost, da naredijo tist koraka. Veš? Koraka, ne? In pa sem jaz tako, yes! Čim več parov vidiš, boljše je, boljše je. In pol vsakmu fantu, ki dobi... je dosežen. Vsak fant, ki vidim, da je z mojo pomočjo kakšno punco dobil, vsak mu rečem, ti si mi dolžen ena porcija čevapov, ti si mi dolžen eno sladkorno peno, ti si mi dolžen kokice. Ne, hecam. Ja, lepo. Evo, dajmo si pogledati tole, pa še potem malo pokomentiram, mogoče kakšna anekdota ali pa kaj taga. Dajmo pogledati. Se še spomniš na mene slupi. Še spomniš na me in na tiste noči, vseh trenutkov skriti, ko bila sva le jaz in ti. Se še spomniš smeha, da sem rad te imel. Se še spomniš greha, ki je vse vzel. Se še spomniš na me in na vse tiste dni,
gleda slike stare, se v tebi še kaj zbudi, še kdaj vprašaš za me in kako sem jaz, se še spomniš greha, ga je vzel že čas. Še spomniš greha, ga je vzel že čas. Lušna baladica. Se mi zdi prav tako fajn pašel tale december, malo tako. Si kar predstavljam, musko, a veš, to v ozadju, ali pa kar ti v živo špilaš tako v ozadju, pa jaz pa ena gospodična za kaminom. Moja evo. Gospodična, no, da ne bo kaj narobe. A veš, kaj, ne, kaj narobe? Moja, mislim pravi moja gospodična. Ne, ja, ja, tvoja gospodična. Ko sem rekel gospodična, ne, pa so potem tam le zrežili. Aha, da si se... pa boš imel doma pogovore. Ja, se zato ne bom imel, ker sem se rešil. Kar pogledal v kamero, pa reči prosti, draga, pa se... Vse si mi rekel, da bo ona, pa še ti boš odzad špilu, kaj pa če boš ga, lej. Jaz imam tudi muzičarja v živo. Kitarca. Ja. Ne, je, ta je taka, jaz moram reči, da sem zelo ponosen na to pesem. Zato, ker res, bom tako rekel, no, danes zelo malo pesmi je novih pesmi, ki so mirne, ki so balade, ki so izpovedne. Včasih imam občutek, kada se danes v današnjem cajtu bojimo nekaj lepega povedati in to je definitivno ta pesem. Se še spomniš name in na tiste noči, ne, vseh trenutkov, ko sva bila sam jaz pa ti. Ne, in teh, taka je zelo čustvena zadeva, no? Tako da moram povedati, da sem zelo ponosen na to pesem. Ja, res, to, ko si rekel, prav zanimivo, jaz zaravno začel razmišljati, kaj je zdaj bilo nazadnje, da je bila kaka balada, res tako. Taka... Ni, nažalost ni, ampak jaz bom tako rekel, ljudje, če jaz gledam po sebi, potem smo ljudje lačni po tudi mirnih pesmih, ne? In zato sem se odločil v bistvu po, prvo je bila ona Sanja Paris pa od Murske do Kopra, pa želim, pa sladoled, pa če te poljubim, pa o, kako bilo bi lepo, ne. Same hitre, same vesele, same navihane sem rekel, ampak čas je tudi, da se mogoče pokažemo v luči romantikov, ne, tistih malo nežnejših duš in moram reči, da sem zelo... Je pa ideja ratvala, ne bom skrival, ideja je ratvala, mislim, da leto pa pol,
vsa ta zasnova, kaj hočem povedati v pesmi in na to melodija. Ampak in zelo dolg časa nisem prišel do tega kompleta, ampak pa en dan sem bil na akademiji, sem bil za klavirjem, ker se mi ni dal vadati po pravic povedani, sem se usedel za klavir. Glej, ko sem imel že vse ideje na kupu, očitno je bil tist dan, ki mi je naredil skupaj in sem v tist dan poklical sem rekel Dušan, mojega klaviaturista od Brendijevih barab. Dušan, gremo v studio, si frej, sem, ok, gremo akcije in je pol hitro stekla stvar. Ok, evo. To je zdaj lahko ena razlaga. Druga razlaga pa je, da se staraš. Druga razlaga je pa, da se staram. Paše, da je kak je bolj počasen komadan, da ni treba skakati on stav. Ja, veš, iskreno povedan, star sem 22 let. Umadonca, že ali kaj? Pleša stratujem. Ne, in... To je v redu, a veš, da zdaj so zelo popularni ja? DILF. Kaj to pomeni? A je DILF prav. Ja, a veš tiska so bile MILF, pa ne vem kaj je še bilo, GILF pa to. Ne, zdaj ja? So popularni DILF. Moški, to sem bral. Moški, ki so plešasti. DILF? Ne. Ja. No, kaj je, recimo, štiri točke mora DILF vsebovati. Mora biti moški, star okoli 40 let. Ti sicer odpadeš. Ja, jaz zdaj že odpadam, čak. Zdaj mi sploh ne rabeš več naprej razlagati, me že ne zanima. Daj poslušno. To je prvo, ne, da je okoli 40. Pa se ti tudi ven padaš. Ne. A ne, ti že... Mora imeti brado. A ja zdaj delaš reklamo, sam se. Ne, ne, čakaj, pazi. Tretja točka je, da mora biti malo siv, ne? Evo. Ja, ja. Se glih hotel reči, in da nazadne, četrta, se... In četrta, najbolj pomembna ja. Točka, opa, da je zdaj trenutno moški najbolj in, ne, ta DILF. Ja. Da ne sme imeti sklesane postave. Ha? Evo. V bistvu, če piše DILF v kakšnem leksikonu, snija zrav moja slika. E, a veš, kaj ti je zdaj povedal, ne? Tako da, evo nas. Zdaj, izredno res? Upam, da ti bo... Da ti bom pol pokazal, kje piše. No, jaz pa rečem, da upam, da ti bo zdajle VTV za računu za svojo reklamo, ker si klele reklamo delova, ne? Ja, v bistvu res, ne, upam, hočem se povedati. Upam, da ti bo jaz smel eno minuto časa in zdaj upam, da ti bo računal eno minuto. Ja, bom jaz to kuverto kar naprej dal. Kar da je naprej to rekla. Vse gre v kar. Ja, no, in skratka, res te trendi se kar spreminjajo, no, ampak jaz mislim, da muzika pa ostane tista poštena vedno, ne? Ja, to je nebo. Jaz vedno pravim, da Slovenci imamo eno veliko, dolgotrajno tradicijo, od katere mogoče kdo hoče zbežati, ampak ali pa si zakrivati oči, ali pa spremeniti, pa amerikanizirati stvari, ampak enostavno bomo še zmeri bomo imeli srce tle, ki ga imamo in na srečo se to zdaj v zadnjih letih še posebej kaže, ko v bistvu je ena poplava ansamblov, ena poplava skupin glasbenih in imam občutek, moram reči, da sem kar ponosen, da sem v tem času, no, kar se tega tiče, da se Slovenci končno, mislim, da se ta glasba, no, da se ta glasba v bistvu končno ne sramujejo se jih več, kakor, mislim, se jaz tudi nisem bil deležen tega, ker sem še zmer premlet, ampak kakor poslušam recimo starejše generacije ansamblov, skupin, so kar imeli težave včasih, ne? Tako da sem zelo vesel in potrkam in upam, da bo še čim dlje časa tako trajalo. Ja, res je, kar je ena poplava, tudi narodno zabavni bend, gledam te mlade fante, dekleta, ne? Ja. Mogoče zdaj kar celo malo preveč, ne? Kaj povem pa, jaz bom tako rekel, dokler je ta smer, dokler gre v bistvu ta kultura, ta glasba naprej, da je naša, da je to res v bistvu neka naša pristnost, sem jaz vesel, da se to dogaja, no? In poslušajte čim dlje časa to. Čim dlje. Ustrajati. Da sem ustrajati. Drugače pa, poleg tega, ne, so pa spet, jaz sem zadnjič, ne, bil na eni veselici. Narodno zabavna žge, potem pa vmes Jugo varianta, ta Pink Production, pa spet narodno. Pa vse skupaj paše nekako, kaj? Če me poznaš ti to, sem že prestar mogoče. Ne razumem kaj tega. Pa vem, v bistvu jaz čisto iskreno, če povem, mi imamo imamo eno srečo. Mi imamo eno srečo, da v bistvu že mi smo produktivni kot glasbeni, kot jaz sem produktiven, zdaj delamo kar veliko melodij, ampak drugače pa mi res smo znani in smo res v bistvu, bom rekel, ambasadori Brendijeve, Don Juanove glasbe in jo tudi v bistvu preigravo, mi moram povedati, da približno 70% zagotovo igramo na veselicah svojega repertoarja, svojega aranžmaja, v bistvu tako, da se že to je samo, če pogledava Brendi, Corrado Brendi, Don Juani, veliko enih skladb, ki jih je oče še napisal za tuje izvajalce.
zraven igramo, pa potem teh 30% pa res odigramo tudi kakšne druge tuje slovenske glasbe, recimo od Čukov, Kingstonov in vseh teh zlatih generacij, bi jaz temu rekel. Tako da, jaz mogoče, naš ansambl mogoče ne spada ravno med, med te ansamble, katere si ti rekel. Ampak ti gre dobro, ne? Mislim, tudi s tem imate poslušalce, mamo, uživajo v tem. Ja, in, definitivno. Se tudi v bistvu, nobene potrebe ne čutite, da bi zdaj ne, ne, pa tudi iskreno povedan, sem zelo vesel, da, zelo sem vesel, da ljudje še zmer hrepenijo po, po tej glasbi, da jo imajo radi, da, jo, da nas radi tako, poslušajo, ja, tako ja. Nos, kakor Brandija, tako kakor Don Juanov in ta glasba v bistvu manjka v tem prostoru, ne? In jaz moram povedati, da sem zelo vesel, da še zmeri v bistvu ljudje podpirajo, ker konec koncev ljudje so tisti, ki pridejo pa rečejo, glej, tebe bomo poslušali, ne vem, tisto pa ne, a ne? In mi imamo na srečo to srečo, da lahko igramo in izvajamo svoje tiste skladbe, ki so bile pododevane, pe, ki so naše lastne in da se ljudje še zmeri odločajo, da pridejo. Ker je pa to konec koncev ena taka veseljaška glasba za sprostice, za lušten med, za mal popit, mal pojest, mal poplesat in pa iti domov brez skrbi, brez tistih nekih zadržkov in to je to. In dobre volje, ne? In dobre volje, pa mal zmatran, ker je plesal. Pa mal zmatran, ja. Pa zaljubljen na novo. Pa zaljubljen na novo. Ob skladbi se še spomniš. Ej, ampak se mi je pa res doskrat, ne, se mi je pa res doskrat zgodil, da je prišel par do mene in je rekel, veš, midva sva se pa spoznala v bistvu ob pesmi Pod oknom sem stal, ne? In ta pesem Pod oknom sem stal je starejša, mislim, da ene, koliko, da se ne bom zdaj zlagal, ma zihar ene 7 let starejša od mene, a ne? In si tako rečem, evo, le, kaj lahko res glasba doživi, da si pol tako človek zapomne, ne? Se je tudi dogajalo, da je, tudi obstaja recimo Brandy, obstaja tudi ime, ki so ga po očetu vzeli, pa tudi imajo recimo ena zanimivost, da na grobu, od, sem že tudi slišal Mijata razlago, na grobu pišejo recimo kakšni verziji od teh pesmi. Ne? Tako da, kaj lahko vse človek z glasbo naredi, je res pravi fenomen. No, jaz sem se malo ustrašil, ko si rekel, ne, sta prišla en par do mene, sem že, kam bo zdaj to pelal? A ja? Veš, fajn musko imaš, ne? Gremo domov poslušati. Ti mal, ti... ja, danes mi nekaj tako. Ti smo danes tako, tako da... Šegal, šegal. Ja. A, ne, se je vedno tako, pa, kaj. Ja. Pa pomaš zdaj za ene mesece, ponavad pa nist tako. December veseli, a ni? Veseli december, ne? Veseli december, neki promilov že kar v zraku, se mi zdi, ne? Že, avtomatsko, ne? Ja, če bangla še pa kak več. Ja. Ne, ker ostane vse dol. Za nov let, kje te bomo videli? Te bomo kje videli, ali ste se vzeli fraj? Za nov let, za nov let je ena taka dolga, dolga zgodba. Za enkrat se še dogovarjamo, tako da bomo še videli, ne vem še čisto točno, bomo za nov let kje ali ne bomo kje za nov let. Imeli smo že, pa se je nekako, v bistvu so se dogovori potem malo spremenili iz naše strani. Tako da, zaenkrat bomo videli, kje bomo. Upam, da ne doma po pravic povedan, ker mi ne bi pasal, ker sem dovolj doma. Okay, dobro. A veš, jaz rad novo leto preživim, da zdaj od leta 2000, ne, od 2011. Vedno na odru. Ne, lažem, od leta 2010, eno leto sem še z očetom preživel za Silvestrovo, takrat sem tudi začel bobnat. Od leta 2010 do zdaj sem vsa Silvestrova preživel na odru in mi je enostavno nekako mi je to najbliže, najljubše, ker pridejo, a veš, to je tisto, ko pridejo ljudje tebe poslušati za Silvestrovo, pridejo malo ognjemeta gledati, vsi smo takole, se tresemo, gledamo, ampak se imamo še zmer ful lušten. In to je nek poseben čar, veš, ni tisto poletje, pa vroče, pa kratka majca, ampak si rukavice, bunda, šali, kape, komi, da se vidimo, samo oči van gledajo, ampak imamo se pa še zmer ful lušno. Odlično, evo, le, jaz ti držim pesti, da bo tudi letos tako. O, kako lepo, kako bilo bi lepo, ne? O, kako bilo bi lepo. Vem, okay. Zelo težek, ja, zelo res, težek naslov sem. Ne veš, kako reče, o, tako da zdaj si pojasnil, zdaj vemo. Najlepša hvala za obisk, jaz upam, da se vidimo prav kmalo, ne, ker itak si pridn pa delaš... Pa ja, pa glej, naslednjič bom že lahko kokice in še to, ja, seveda veliko sreče pri postu. Sam naslednjič te, ampak da bojo sveže, ne? Sveže bojo, seveda prej smo dobili direkt sveže iz ja, res pečice. Iz, ja, tako. In se vidimo, uživaj. Hvala tebi, skratka. Hvala vsem ostalim. Čau. Dobro se še mej, se še spomniš na najbolj pesem, ki jo danes predstavil Dejan. O, kako bilo bi lepo, a sem prav rekel. Prav. Bravo, jaz. Pa je pesem, ki jo zdaj le zavrtimo. Nisem tiste sote, ki bi hitro zardel in pred puncami še nisem treme imel.
srce prijeni mi razbija bum bum bum. Lep prijeni zapusti me sriče pogum. Pa ne vim zakaj dogaja se, da pred njo mi nič ne uspe. Ko lahko bi slišala moj srčni utrip, bi morda s pogledom me vzela za hip. Da preplašen hodil mimo ne bi tako, prav na hitro bi se mi odprlo nebo. Ja kako močno si to želim in močno po nje krepenim. Zato pa oh, oh, kako bi lovi lepo in enkrat mi pogum bom našel za to. Tako po alumpena, kavo, kino in ples, da videla bo s tabo jaz mislim zares. Zato pa oh, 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 kako bi lovi lepo in enkrat mi pogum bom našel za to. Na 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 i zapojem si takrat, ko moje te srce osvoji. Vedno do sedaj sem velik bil Don Juan in po lepih puncah vedno bil sem poznan. Ale ob njej beseda ne preskoči naprej, le ob njej ostane ego moj brez idej. Le zakaj se to dogaja mi, da moj glas pred njo onemi. Ko lahko bi slišala moj srčni utrip, bi morda s pogledom me vzela za hip. Da preplašen hodil mimo ne bi tako, prav na hitro bi se mi odprlo nebo. Joj kako močno si to želim in močno po nje krepenim. Zato pa oh, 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 kako bi lovi lepo in enkrat mi pogum bom našel za to. Takrat povabim te na kavo, kino in ples, da videla bo s tabo jaz mislim zares. Zato pa oh, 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 kako bi lovi lepo in enkrat mi pogum bom našel za to. Na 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 i zapojem si takrat, ko moje te srce osvoji. Evo, tole je bil Dejan Vunjak. Mi pa gremo naprej. Naj še enkrat spomnim, da lahko pokličete, lahko dobite, ma danes dobre volje, dve vstopnici za tebe in za tvojo drago. Goran Bregović, 40 let, Bijelo dugme, bodo praznovali v Velenju v Rdeči dvorani ta petek. Evo, tukaj lahko vidite ob 20. uri v Rdeči dvorani. Kdor ne znori, ta ni normalen, je rekel Goran Bregović in se podal na turnejo. In z Alenom Islamovićem, njegovi prijatelji bodo tukaj, Ave bodo tu, vstopnice pa lahko seveda kupite ali pa dobite danes tukaj v oddaji, če boste pravilno na eno čisto simple vprašanje odgovorili. Številka še vedno 897-0770, bolj počasi, 897-0770. In še eno bomo slišali od Alena in skupino Ave, Đurđev dan, potem pa z nami že skupina Orlek, bolj natančno Bojan bo z nami. Oh yeah!
zamudite največjega žura v tem letu, koncerta Gorana Bregoviča ob 40-letnici skupine Bijelo dugme. Koncert organizira VTV, vaša televizija, ob svojem 25. rojstnem dnevu. Praznujmo skupaj 11. decembra v Rdeči dvorani v Velenju. Ja sam Goran Bregović, dođite na koncert Bijelog dugme, tam je slavimo 40 godina, bit će veselo, bit će ludo. Ko ne poludi, taj nije normalno. Evo, skole bo nekako izgledal, ja. Goran Bregović in Bijelo dugme. V petek 11. tudi karte imamo 897-077, je številka, če bi radi dve vstopnici, lahko pokličete. Kadarkoli, tudi ko se midva z Bojanom pogovarjava, lahko pokličete in ne zmotite. Bo čisto uredno, ne bomo jezni. Živjo, Bojan. Pozdravljen. Kako si kaj? Evo, Orleki z nami. Evo, prav vesel sem vedno, ko pride Orleki. Super. Da bomo spet slišali nekaj novega od vas, tukaj eno fešto. Ja, seveda. To je pač konc leta se fešte so priporočile, ne? Ja. Bojan, sorry. Edna je zmotil. Poklical? Ja. Ja, no, krasen, seveda. Halo, dober večer. Dober večer. Živjo, kdo je z nami? Melita z Velenja. Melita, kaj bi... Melita, dve karti? Dve karti, ja. Dobro. Ja, dve karti. Dve, ok. Ampak zato bo eno teže vprašanje. Skratka, kateri pevec skupine Bijelo dugme pride zraven na koncert poleg Gorana Bregovića? Kdo bo še zapel nekaj? Kdo bo pel? Alen Islamović. Gospod že ve, ne? Ja. Ja, Alen Islamović bo. Boste gospoda zraven vzeli? Ja. Aha, pridno. Ok, ali pa on vas, ker je on pravilno odgovoril. Dobite dve vstopnici. S tem, da bi prosil, če ostanete še na zvezi, da v režiji vaše podatke napišejo si. Velja? Velja. Pa vam bojo tudi razložili, kako in kaj je s tem. Kje jih dobite in tako. Hvala za sodelovanje, hvala za gledanje. Hvala. Lep večer, živa. Enako, dio. Evo, tako simple je to. Na eno stav, na 1, 2, 3. Vstopnice so vaše. Melita je vedela odlično, kaj se dogaja, kdo bo prišel. Tako da dve vstopnici smo podelili. Dve še imam, lahko kadarkoli. 897-077. Bojan ne bo jezni rekel, ne, da... Ne, vse je še dobro, recimo, da sem jaz spodbuda, da ja, dajem na karte. Takoj, ko ste prišli, Orleki, oziroma, ko ste prišli, so začeli ljudje klicati. Generacijsko smo si bliže s temi ljudmi, ko kličejo, verjetno, ja, za mogoče koncert. Res. Ja. Prej sem razlagal o Dilfih, pa evo, ravno te gledam, Bojan. Padeš v kategorijo. Seveda, eno izmed kategorij sigurno padem, ne. No, eno tistih štirih naštetih, ja. Ok. Pre Orleki smo, pri fešti smo. Ja, to je spot, ko smo ga mesec nazaj posneli. Komad je nastal na priredbo znanih poksov, če se še kdo spomni 90-ih let, teh irskega, tega Shane Magovana, včasih celo brez zob, no, v glavnem... Ja, mislim, da ga potem še ne bo postavljeno. Ja. No, to je krak. Band, ko smo si tudi blizmi z njimi, ne, recimo po inštrumentarju do vezeljaške muzike. Tako da se nam je zdaj, da nam je ta komad bil pisan na kožu. No? Vse je bil, bila je že ideja že pred leti, ampak zdaj se je realizirala. Tako da tudi spot je, smo rabili, ne? Bisi rabiš spot. Ne? V vsakem slučaju, če nov komad narediš, ker ljudje zdaj gledajo z očmi, ne, ne poslušajo samo z ušesi, ampak tudi gledajo. Tako da smo tudi mogoče malo stvari za tiste ljubitelje. Recimo enih ščarov, ženskih ščarov poskrbeli v tem spoti. Pa seveda, osvežili smo naš prispevek slovenski glasbi, ne. Smo že nekaj časa napovedovali, da bomo nekaj začeli delati, ne, kaj novega. Tako da to se je le zgodilo. No, evo, pa sej kar delate, se mi zdi, da ste, sej ste kar pridni, no. Ja, se smo. Pa vas tudi pot malo pelje okrog po svetu, ne. A boš kokice, lej, on se jih ni niti pritaknil, Dejan, ne. Na dijeti možda. Ja, če se jih on ni, tudi ne vem, če bom jaz si ne upaš, priza grabo, ne. Vem, da se teh stvari nikoli ne naješ, lahko jih sam. Moram vzeti tukaj, lej, tale čopiš, da mečkam prah obrišem. Zato pa imamo to tu, ne. Šparanje, zmer iste posebne. Ne, se jest. Ja, vas bo letos, oziroma ja, zdaj že te konc leta, naslednje leto, greste spet kam, kakšno turnejo žgat? Severna Amerika, kje, Avstralija?
Ja, no, da bi se saj te besede uresničile na način. Ne. Tudi, če, samo da gremo čez mejo, ne, je že dobro. Ne. Tudi, če gremo na Hrvaško. Ja, tudi, no, to bi bilo sploh super, ker zgleda, da tja še najtežji prideš. Ne. Mislim, da recimo, res, ja. Lahko prideš v Južno Ameriko, kot na Hrvaško. Da moraš veliko vinke delati, ne, da kam prideš v bližino. Ne. Uh-huh. Na Hrvaškem smo igrali enkrat na enem sejmu, knjižnem sejmu. Ne. V bistvu nekako v slovenski produkciji uh-huh. na hrvaški zemlji, no, tako ne rečem. Uh-huh. Kjer širše nismo uspeli. No. Enkrat smo se dogovarjali za Srbijo, Bosno, ampak v bistvu je problem s temi konci, da vse biti, mogoče biti, vzamejo te sam, nimajo te s čem plačati, ne, večinoma. Ne. Lej, mi pa, ker smo velik band, ne, na zadnje rabš prvoz. Imajo dobro hrano, tako da mogoče ja, no. plačajo v tem, ja. kakšen dobro čevap ali pa kaj podobno. Ja, zdaj, glede na to, da vsi najejo. Leskovački žar, se veš. Mesno hrano pri nas bo, po, se ne izide. Ja, zdaj, zdaj računamo, da bo spet tole malo, bi rekel, naš ime spet malo v javnost uh-huh. dvigli, ne? Da se ljudje spomnijo na nas in s tem se osvežijo kakšni stiki, uh-huh. igramo uh-huh. tam, igramo na drugih koncih in se veš, zmeri kaj novega zveš, komu kakšna misel trne, uh-huh. tekam povapa, se kaj dogaja, no, tako da... Mene je bistveno to, da smo začeli kakšen nov komad, da smo nov komad mm-hmm. posneli. Ja, ja, ja. Tudi še en komad, v bistvu imamo nekak na zalogi, no, mislim, na zalogi pripravljene za festival, mm-hmm. ko bo februarja... No, na festival gre sta, kaj, slovenska popevka. V dveh večerih, tokrat, pop ne? Pa, mm-hmm. pa popevka. Mm-hmm. In smo izbrani za pop del tega festivala. Se pravi, da pesmi še ne moramo vrteti, ampak v bistvu imamo pripravljeno, pa fina. Spod bo nekaj noga. Ne? Pa bo to stil Orleko ali ste čist prodali, pa boste začeli ne vem, neke bite od spode, podlaga, neke... Prodamo, se do zdaj se še nismo, no. Nam se ni bilo treba. Hočem reči, da ni, čeprav ni klasično orlekovski komad, ampak je pač en tak. In poskus ene določene druge vrste muzike, ne, malo bolj umirjena, bolj intimna zadeva, kar tudi moraš delati, ne, pa če enkrat narediš eno, ne moreš se ponavljati, obnavljati mm-hmm. matrico, mm-hmm. kot nekateri to delajo, da obnavljajo ene in iste fore, ne. Ko bo pa sledil, bomo pa še videli, doglavnem, zdaj smo nekak začeli migati na ta način, da se dobimo, pa kakšno idejo probamo realizirati. Ok, super. Fešta je naslov skladbe, ki moram reči, da sem jo že parkrat slišal na teh lokalnih radijskih postajah, sem se pelil. In sem rekel, o, evo jih, prijatelji so na radiju in lepo slišati. Nekdo pa je še z nami. Halo, dober večer. Dober večer, Slavi pri telefonu. Slavi, a bi karte? Ja, prosim. Ok. Ja. Zdaj moram si pa zmisliti eno vprašanje. Koliko let praznuje skupaj VTV in Goran Bregović oziroma Belo dugme, če se štejemo, ne? 65. Ja, 65 let. Wow. To je bilo pa zdaj kot izstopa, res jaz sem prav moral pogledati, a to držiš, ne, ja, lejte, seveda je prav, ja, bravo. Ne, tole pa ni kar tako, ne, poznate Belo dugme? Poznam, ja, pa vas tudi poslušam in gledam. No, to je pa še lepše, ne? To je najbolj važno. Jaz pa vam lahko samo rečem, čestitke, dve vstopnici sta za vas. Hvala lepa. In upam, da boste uživali v petek na koncertu. Bom, hvala lepa, lepi večer. Me veseli. Naprej. Prosim, da tudi vi ostanete še na zvezi, a velja? Prav, hvala, lahko noč. Sandi, lahko noč, nasvidenje, pobral vaše podatke. Sandi, brez telefonske številke. Veš, to so naši. Pa, daj, rabimo številko telefonsko, pa kličem zvečer. Ja, ne hecam se. Ok, in kje smo mi dva končali? Če sem se zmedil? Pri fešti, napovedati sem hotel video spot fešta in sem rekel, da ga slišim na dveh, treh radijskih postajah. Slišim, ja. Se mi je prav fino zdelano. Tudi jaz vidim, da smo na vseh udeleženi, na teh izborih za popevko tedna. Celo zmagali smo v Kopru, mislim, da je... Uh-huh. Mislim, da je komad primeren za tale letni čas, ne? In za poletni, in tudi za zimski. Mm-hmm. Se pravi, veseljaške pesmi so zmeri dobrodošle. Ne? Itak, za vsako fešto, pa ne važno kje in kdaj. Tako da, komad zveni čist po naše,
verjetno ne bojo vedeli, da je to priredba. Uh-huh. Ker ponovat smo zmeri tako naredili, da ljudje sploh niso vedeli, da igramo priredbo. Ne. Aha, so druge pa ste pa komade... se podpisali pod avtorstvo vaše, Orlek, Figo Pokes, ne, naše. To pa ne, to pa ne. A ni to tako varianta AK? Pri mrski kakšne komadu se je... So ljudje rekli, to je pa vaš komad, čeprav so ga slišali od drugih, ampak so ga v originalu slišali, pa so rekli, taj pa od Orlako, recimo. Ne. Uh-huh. Za malo Zagorjanko se je tako govoril. Ne. Uh-huh. Kaj še bila? Topla dlana, ni bila še? Tom Vejc, ja. Pa brezposelni, znam komad. Uh-huh. Tako da, bisti zmeri tako dober, rekel, v navednicah, zamaskiramo komad, da se ne prepozna, kot da je prevedba. Uh-huh. Tako da je Orlek style. Vse vino, ne imate ti svoj zvok, ki je nezmotljivo Orlek. Ne? Tako je, To je to, kar naredi potem tak legendar, mislim, in komati in skupina kot taka. Ne? Kako zveni fešta? Zdaj le. Za vse je poskrbljeno, deluje folk razposajeno. Lajčov dela na kompjuter, gasilci pa za dober futer. Plek muska pa nabijam, Rozamundo kumarija. Išče ni videti opešan, skače folk, kuda je zmešan. Navali narod v Zagorje, tukaj je res najbolje. Thank you.
tale pa nevaren, tale vaš kolega. Ja, ja, bo zdržal, amortizeri bo te bogem avto. Čeprav krasno, ne, te oldtimer je super zadeva. Ja, ja, lepo ohranjen. Vse je lepo ohranjen. še ni znucano, nobena stvar še ni znucano. V tem spotu? Ne. Nobena? Ja, tudi mi smo čist zlakirani. Kaj pa igravke? Kako? Igravke? So, ne, vse igravke so pa sploh, bi rekel, pin-ups, stil, ne. Stil, kaj je tam, 50, tako 50, so bile v Ameriki, pin-up, recimo Maja Založnik je ena taka zbog lahkotna, teh lahkotna, stilov, ja, ja, ja. Ja, ja, obrala, tako da, prav super, ja. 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 Pa še s tem teh avtomobilov, ne, oldtimer, ja, ta pin-up dekleta. Drugače pa Orleki, evo, kot sem prej že Dejano vprašal, pa naj še tebe, ja. Letos imate frej za nov let. Ja, zaenkrat smo frej, ja, zaenkrat, verjetno bomo frej, ne. Se pripravljate na slovensko popevko? Ja, se pripravljamo, ja. Okay. Čeprav tudi vsi ne bomo tam igrali, ne. Nam ne bo treba vsem nastopati, ne. Ja, v bistvu, dejansko, ker ni tako vsak komad. Ja, kitarca, vokal, malo trubentice, malo ritma. Ostali bomo verjetno malo statirali, vrno odro. Se še moral napravljati, veš ono ful, pozirati, ja. Zavrteli bomo še, ko so lipe cvetele, ne. Ja, fajn. To je tudi ena lepa pesem. Smo posneli spot za to pesem, ali kako? Ne vem. Meni se zdi, da ga niste, sam ne vem, zakaj ga imamo tu, odkud so ga naši potegli. Seveda, iz živo, koncerta živo, izpod Kozovca. Ja. Točno. Ja. Zdaj tega smo predstavili že zadnjič, ne? To smo pa lani predstavili, ko smo v 25-letnici naredili ta album živo. Torej, vi ste že praznovali 25 let, ne? Že, ja. Zdaj bo že 26. Že, tako da... Ne vem, ko nas še vse čaka, kjer obletnice nas še vse čakajo. Všudel, ko čez 20 let tukaj govorila še vedno ista. Upam, da boš kokice zamenil. Ni kokice, ne bojo, ne vem kake, sicer instantne neke, da malo vode poliješ gor, pa bojo ratele. Mi dva bomo že imela, ne vem, umetne ude. Kam bo spadalo, kjer kategorije bo, ki spadala. Bog si ga vedi, ja. Raj sploh ne greva v to. Ko so lipe cvetele je pesem, ki bomo zdaj slišali skupina Orlek. Boja, najlepša hvala za obisk. Ja, hvala. Upam, da se kmalo spet vidimo. Ne? Hvala, da nam da po zmagi, po zmagi na slovenski popevki morate priti, ne, da malo povemo o zmagi. Seveda, da super, držimo pesti. Hvala, da omogočate pač glasbi, da se predstavlja. Z veseljem. Tak, nam je v veselje. Dober način, ko je pri vas. Jaz tudi mislim, da je dosti ljudem tudi, no, vsaj neke raziskave in to kaže, da naj bi bilo zanimivo. Ne? Ja, jaz verjamem, da je, da se malo vidi slovenska muzika. Da se dela produkcija, ne da se snima, spoti, da se snima glasba in... Da se pogovarja z glasbeniki, da se... To je to. ...stvarja na večjih nivojih. Tako. Bojan, lepo se me pa pozdraviš ostale člane skupine. Mi bomo zdaj zavrteli še tole, ko so lipe cvetele skupine Orlek. Potem pa, če bo še časa za konec, še Gorana Bregoviča, Bela Čao, bomo videli zdaj. Vstopnice smo podelili, se vidimo v petek 11.12. Torej ta petek v Rdeči dvorani. Goran Bregovič ima koncert skupaj s prijatelji Alen Islamović, Ave. Skratka, fešta bo ta prava, jaz upam, da se vidimo. Kot bi Orleki rekli, fešta mora biti. Lepo se imejte naslednjo sredo Alja, pa še nekaj drugih skupin oziroma izvajalcev. Lepo se imejte, čau. Krošnjeni starih dreves. Klopca v kaju, prstenje v maju, poslušala priče školi. Najprej malce sproščeni klepet, kako lepo je živet. Gradiva na črte, tvoje oči so zazrte v serijo mojih besed. Pa sva sanjala vikend na morju, gradila bajko v Zagorju. Tako lepo je sanjati v dvoje, da ni reš, to ni reš. Ko so lipe cvetile in bil je lep maj, sva šla naš preko tukaj. Ko so lipe cvetile in je bil maj, sem na klopci obljubil.
Vrenčao, na raj mi dobro moje zagnao. Postala si žušta, kasneje še zbječna počas i izgubljam te. Pa sva sanjala vikend na morju, gradila bajto za gorju. Na to pripelio se, on je zbrveo. I si šla, si očla, si očla, ko so lipe cvetile i bil je lep. Sva šla na sprehod u gaj, ko so lipe cvetile, in je bil majster na knopce obljubil ti raj. Ko so lipe cvetile, in bil je lep majster, sva šla na sprehod u gaj, ko so lipe cvetile, in je bil majster na knopce obljubil ti raj. Ko so lipe cvetile, in bil je lep majster, sva šla na sprehod u gaj. So lipe cvetile, i bio lepa je sva šala sprego tu gaj. Ko so lipe cvetile, i ne bio majsan na klopci, obljubil ti raj. Ostaje spomin na maj. Ostaje spomin na maj. Vous chantez une chanson que une chanson de résistance de celle de deuxième guerre mondiale. Una mattina mi sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao.